Gledate oddajo Klepet ob kavi. Prijetno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o potovanju, ki ga dejansko naredi duša. Veliko ljudi namreč misli, da pač živimo v tem fizičnem svetu, imamo svoje telo in imamo lahko kakšne duhovne izkušnje. Pravzaprav pa ima telesno zemeljsko izkušnjo naša duša. Lepo pozdravljena, dobrodošla, Andrej in Uroš. Sem hvaležna, da bomo danes govorili tudi o takih stvareh. Andrej, si zelo prizemljen človek, bili smo pri tebi doma, samo v skrbo se greš, skupaj z ženo, svojo družino, delaš na zemlji, prepotoval si svet, skratka, zelo jasno si postavljen, nisi en tam odzemljen guru, ki živi v jami in vizualizira in meditira, ne? Ampak vendarle imaš zanimive izkušnje, spomniš se določenih stvari. Kdaj so se ti spomini začeli, kakšni so ti spomini? Ja, mislim, zanimivo je to. Ne. Jaz sem pač ene stvari že kot otrok, ne vem, koliko sem bil star, pač spomini, ki mi grejo nazaj, so bili tako močni, bom rekel, neki približki, recimo eni teh najmočnejših približkov ali pa nekih spominov je bilo to pač, da jaz enostavno nisem sebe smatral kot telo. Okay. Jaz sem že kot majhen otrok, vedel, da sem jaz, kako bom rekel, duša ali nekaj takega, ki je večno. Ne, jaz takrat pač nisem vedel, kaj je to. Ne, ampak jaz enostavno sem vedel, da jaz nisem telo in da tisto, kar sem jaz, je večno in da ko telo umre, tisto, kar sem resnično jaz, živi naprej. Mm. In sem recimo tudi imel zelo velike konflikte, ne, ki so pač rekli, ne vem, ko je nekdo prvič umrl v mojem življenju, nek sosed, ja, umrl je in ni ga več, ne, in jaz sem to, kako ga ni več, ne, on še vedno je, ampak ni več v tem materialnem svetu, ne, in to so bili taki močni konflikti v meni, ne, ampak jaz pač kot otrok te zadeve nisem razumel, ne, in pa sem mislil, pa dobro, se nekaj ni okej z mano, ne, ampak potem kasneje, po vseh teh duhovnih potovanjih, pa kjer sem bil, ne, sem začel nazaj gledati in opazovati te stvari, sem prišel pač do nekih spoznanj. Wow. Uroš, kdaj se je pri tebi začelo, kdaj si zaznal, da imaš poslanstvo, da si to zbral za to življenje, da si tudi voziček zbral za to življenje, kdaj, kako je šlo s tem spoznanjem? Zdaj ne morem reči, da je to bil samo en trenutek, ampak je to zavedanje rastlo skupaj z mano, se pravi, skupaj skozi leta, pa skupaj z mojo družino. Sem jaz začel to spoznavati in potem ta določena videnja, ki so prišla, so potem nekako prerastla v sporočila za druge in pa tudi nekako sporočilnost za obče človeštvo. Ok, se pravi na takšen način. Si kdaj dobil ta vpogled, ok, kje si bil v prejšnjem življenju, kakšen je zdaj ta namen, v tem smislu? Jaz bom ti tukaj samo en namig dal, ravno v točki rojstva se naše zavedanje prejšnjih življenj totalno zbriše, ker če se to ne bi zgodilo, mi dejansko svoje dušne naloge, če temu rečemo, ne bi mogli izpolniti. In potem v bistvu, ko mi to izpolnjujemo, naše življenje potem raste skupaj z naravo, bolj ko se naravi približujemo, bolj smo nekako v stiku sami sabo. Ok. Se pravi, ta izbris kot tašen, pre enih se ne zbriše čez vse, ne? O tem v smislu? Ja, tudi ne. Mislim, jaz bi tako rekel, pač, spet odvisno, kakšno poslanstvo ima kdo, ne. Zdaj, nekatere stvari mora nekdo vedeti, da, bom rekel, širi naprej to znanje. Drugi pač pa, bom rekel, je dovolj, da imajo samo neke približke in neke stvari in da potem naprej s tem delaš, ne. Uroš, ti deja vuje, ne, ki jih doživimo, ki imamo ono feeling, lej, kolikor da sem že tukaj bil. Nevrologi to razlagajo, kakor da se pač možganih nekaj zgodi. Kako ti vidiš deja vuji? So deja vuji? Kakšno vlogo imajo? Dejstvo je, da smo mi duša, če začneva tukaj, in naše telo nam je praktično na posodo. Zaradi našega telesa smo mi stvarni, se lahko rokujemo,
sočustvujemo in tak naprej, ampak dejansko, če ti prideš na kraj, kjer ti je vse domače, je to ta deja vu, ki si ga prej imenovala, lahko tudi priklic iz preteklega življenja. Se pravi, ti si mogel priti na določen kraj, zato da tvoja duša doživi notranje dostojanstvo. Se pravi, če imaš veliko deja vu, bi to pomenilo, kakor, da si na pravi poti, v tem smislu, kakor, aha, ok, hodiš po tej poti, ki si si jo začrtal? Če znaš te deja vu dešifrirati oziroma jih razumeti, potem je to to. Ne? Ampak dan danes v današnji družbi se ljudje vse premalokrat poslušamo, ker je vse preveč teh novodobnih zadev in marsikje dobiš lahko takšne in drugačne namige, ampak jaz sem vedno bil pristaš tega, da bi se ljudje mogli bolj sami poslušati, ker če bi se ljudje bolj sami poslušali, bolj tudi ne bi bilo vojn in teh zadev, ki se dan danes dogajajo. Kaj pa, Andrej, veliko, veliko teorij in moram reči, da mi je mogoče nekako to blizu, ki pravijo, vse je v bistvu samo simulacija, ni preteklosti, prihodnosti, v bistvu je vse eno v različnih dimenzijah kot takih. Kako sam gledaš na to, kako si to sam razlagaš? Kakor da pač, aha, mogoče pa samo zaznaš sebe v večjih dimenzijah v tem trenutku. Kako gledaš na to? Mislim, jaz... Moja lastna izkušnja, pač mislim, da vse je že nekako se zgodilo. Ne? Da mi samo pač igramo neke igre in da se pač skozi vse dogodke in vse te zadeve se učimo. Ne? Zdaj pač nekako tako bi rekel kot neka računalniška igrica, ampak vsak od nas ima možnosti, da v vsakem trenutku naredi svojo potezo. Ne? In pač glede na to, kakšne izkušnje kdo potrebuje, tako izbiro naredi in takšen rezultat. Je pa pač namen vsega je samo učenje in razvijanje duše. Da na takšen način pridemo. Ja, nekaj je izbira, tako kot je Andrej rekel, nekaj je pa dušni zapis. In pri izbiri je vedno tako, da lahko ljudje v bistvu delujemo za svojim ego, in se stvari nadaljuje tako, kot mi sami želimo. Pri dušnem zapisu je pa vedno tako, da takrat, ko smo pripravljeni, nas stvar počaka. Se pravi, mi dva se lahko odločiva in določene stvari, ne vem, delujeva z egom toliko in toliko časa. In ta stvar, ki pa je nam je po dušnem zapisu namenjena, bo pa počakala toliko časa, dokler mi dva ne bova dojela, da mogoče določenih stvari ne počneva tako, kot bi bilo treba. Ok, zanimivo. Imamo ene fotografije in sicer ljudi, ki so živeli v zelo različnih obdobjih, tako stotine let recimo razliko oziroma nekateri še živijo, pa najdeš njihove dvojnike dobesedno. Se pravi nekoga, ki je živel v vsem podobno zgleda pa toliko 100 let nazaj. Zakaj mislite, da pride do tega? Je tukaj kakšna povezava? Je tukaj kakšna finta, da mi to malo preskakujemo oziroma da si zberemo isto obleko za naslednjo zemeljsko izkušnjo? Zelo velika. Ker edino samo v takem templju, kot jaz pravim telesu, lahko človek izpopolni in pa opravi svojo dušno nalogo. V tem smislu. Tako je. Uroš, ti si zagotovo raziskal, imaš poslanstvo, veliko poslanstvo, ozaveščaš ljudi, navdihuješ ljudi, ponuješ jim informacije iz drugih dimenzij in iz drugih nivojev. Si sam pri sebi kdaj raziskal, zakaj si izbral tašno telo, ki ti zagotovo v vsakdanjem življenju prinese število ovir? Ovire ja, ali pa ovire ne. Zdaj odvisno, če ovire sprejmeš kot svojo izkušnjo, kot priložnost, da se še bolj potrudiš za tisto nekaj, kar v bistvu vodnike od tebe zahtevajo, da narediš, je potem tvoje življenje še toliko bolj pomembno. Ja, ampak sem tudi raziskal oziroma preko ene od svojih mentorc sem prišel do odgovora, zakaj sem na vozičku. Na vozičku sem pa praktično zaradi tega, ker ona je tak rekla,
Nekaj stoletij nazaj sem bil menih, ki je svoj čas opravljal točno to, kar opravljam danes. Ampak sem bil za njih že takrat preveč napreden. In oni so v bistvu z določenim strupom, ki so mi ga dajali ali v hrano ali preko pijače, poskrbeli to, da so moje telo uničili. Že zaradi tega je moja leva stran popolnoma paralizirana. Ne? In v bistvu telo so mi lahko uničili dušnega zavedanja oziroma moči duše pa ne. Mm-hmm. Wow, zanimivo. Noro, kaj vse izvemo, ko začnemo razmišljati. Uroš, kakšne informacije vse prejemaš iz različnih dimenzij? Zdaj, to informacije... o meni ali o drugih? O sebi in o drugih. Zato, da vem, kam peljati. Zdaj, o sebi dobivam razno razne informacije, na kak način se postaviti, na kak način delovati, da bodo posamezniki pa tudi skupine razumeli, kaj je tisto, kar jim Božje kraljestvo, če temu lahko tako rečeva, pa to nima nič opraviti z vero, da me ne bi kdo narobe razumel, kaj nam želijo pravzaprav predati, na kak način želijo delovati z nami in kaj je bistveno, da naredimo za to, da bomo dosegli svoj tisti višji namen in kolektiv, in kot kolektivna zavest in kot posameznik. Wow. Andrej, kaj pa si ti raziskal, kaj si ti ugotovil? Prepričana sem, da dejansko to že delaš. Misliš moj potencial? Uh-huh. Ja, jaz sem, tako bom rekel, ne, celo življenje, ki sem ga živel, čeprav se takrat nisem zavedel, me je vodilo k tem, kar zdaj počnem. Ne. Se pravi, moje otroštvo in vse ta zaznavanja, energetska, ki sem imel in vse to, me je pripeljalo tudi do tega, da sem pač v enem določenem trenutku se popolnoma sesul in da sem potem lahko nekako zrastel skozi to duhovnost nazaj v to, kar zdaj delam. Ne. Ampak je pa zanimivo to, recimo, ne, da sem jaz v otroštvu že imel skozi priblizke stvari, ki jih bom delal, nekako tako, veš, taki impulzi in kdo sem jaz in kako to. Ne. Tako da je to bilo zelo zanimivo, pol, ko sem nekako začel živeti in ko je recimo prišla neka ključna točka, ki je ta, bom rekel, moj višji jaz s tako močno energijo, s tako močnim impulzom v menu, sprožil nek signal, da jaz enostavno nisem mogel druga kot slediti. Ne. In tako pač, da sem skozi vse te stvari, ki sem jih doživel in bom rekel, se učil oziram prišel do tega, da pač delamo to, kar delamo zdaj, se pravi ta projekt Nova Zemlja. In da smo nekako, bom rekel, eni tistih, ki lahko pokažemo ljudem, da se da marsikaj narediti, kako se da živeti, se vračati nazaj k naravi in v bistvu, da vsak pri sebi ustvarja ta, bom rekel, nekak raj in se vrača nazaj v tisto, kar je. Ne. To je pač smisel vsega tega ne. In tudi našega potovanja življenjskega. Meni je to najbolj neverjetno, kako si si ti zmanifestiral svojo ženo, s katero imaš zdaj dva otroka. Ja, mislim, da se takih zadev je bilo ogromno v mojem življenju, ne. Ampak ta, recimo, kako je pač ta moja sedanja žena Janja, prišla. Ne. Jaz sem pač prej imel eno drugo partnerko, ki pa nekako zaradi najnih, bom rekel, nismo imeli iste cilje, smo se razšla. In ko sem jaz ta projekt začel delati, ne, je bilo to ogromno enega ustvarjanja in rabiš podporo. Ne, in seveda, moški in ženska, ne, to je nekako en drugemu dela ta balans in pomaga. Tako da sem jaz v enem trenutku tako rekel, sam pri sebi, se zamislil sem rekel, Bog, prosim te, gledaj, tle si me poslal, da delam to življenjsko poslanstvo, ampak jaz to ne morem sam delati. Pošli mi eno osebo, ki bo pač z mano delala, ne, in ki je moja sedanja žena, Janja, prišla prvič k meni, smo tako tam pri vratah stala in jaz njo vidim, mi je bila takoj, bom rekel, znana, sem jo hotel objeti. In pa v glavi mi je kar tako prišlo sporočilo, no, sile končno prišla.
In pa se je začel pač tako dogajati naprej, da smo... In zdaj dva otroka. Zdaj dva otroka, ja. Ja, doma rojena oba dva. Wow, izjemno, izjemno. Zakaj pa prišla dejansko? Mislim, ka vesolje najde potem take res, ali pa Bog, ali pa veliki kreator, kakorkoli mu rečemo, najde pa take res izvirne situacije, ki so včasih že preveč pocukrane, kakor iz kakšnih filmov. Po kakšnim naključju je prišla do tebe? No, v bistvu, jaz sem začel delati ta projekt takrat sam in so eni ljudje, ki so videli, kaj delam, so me prišli pomagati. In Janja je bila v bistvu iz sosednje vasi in ona je že vse te knjige od Anastazije preštudirala in že tako hoče ona živeti, ne, ona bi samo to pač isti način življenja, ne, in pač, ko je ta en prijatelj, ki je prišel meni pomagati, je bil tudi njen prijatelj in je rekel, gledaj, tam v sosednji vasi en človek dela to in to, ne, je rekla, kva? To je nemogoče, je rekla, jaz pa to ne vem, moram tako iti ja. In je tako šla z njemu, prišla do mene in... In iskra je preskočila. Ja, in se je pa začelo dogajati, ne, tako da... Jaz sem pol pač neke stvari, ki sem v meditacijah doživel, je tako, da smo se midva prav dogovorila že prej v prejšnjem življenju, oziroma prejšnjem življenju, prej smo prišla v to življenje, na zemljo, smo se dogovorila, da bomo to delala skupaj in tudi... jaz sem se nekako dogovoril z njeno mamo, v bistvu mojo taščo, ki smo bila v prejšnjem življenju partnerja, da bo v meni v tem življenju rodila otroka. Ne? Tako, mislim, poleni takih zanimivih stvari. Wow, polno zanimivih stvari. Kad ti ljudem predaš, recimo, sporočila, Uroš, dejansko vidiš te, mislim, dejansko si duše zberemo akterje, učitelje, mučitelje? Se opravičujem. Jaz bi se navezal na to, kar je on prej povedal, glede svoje partnerke. Jaz bi dodal samo to, da so vajni otroci bili tisti, ki so vajo združili skupaj, zaradi tega, ker otroci so tisti, ki si vedno zberejo mamo in očeta. Zato se včasih zgodi, če starša nista po dušnem dogovoru skupaj postavljena, se potem večkrat, ko otroci nastanejo, ko otroci dobijo svojo fizično podobo in so tukaj na svetu, potem se lahko tudi večkrat zgodi, da pride do ločitev in podobnih zadev, zato ker sta dva v partnerstvu imela samo nalogo biti pristna mama in pristen oče tema dvema ali pa temu tej duši, ki jo je zbrala. Wow, zanimivo. Skratka, ti dušni dogovori so taki... Tema za cele ure. Ja, tema je definitivno za cele ure. 12 gramov naj bi bila ta teža duše. Kaj je v duši takega, kar bi se morali bolj zavedati, pa bi mogoče živeli drugače ali pa vse razumeli življenje drugače? Jaz bom rekel tako, v duši je vse, kar imamo. Vse, kar je okoli nas in je fizičnega nazora, je tukaj popolnoma brez pomena. Mi, če v bistvu ne znamo prisluhniti sebi in potegniti sebe tisto notranjo bit, potem nam tudi naša zunanjost, partner, partnerka, otroci ne pomagajo nič. Mi smo tisti, ki se odločamo in se tudi z odločitvami ločujemo iz naših preteklih dejanj, zato da lahko v tem trenutku uresničimo tisto, kar je v naš višji namen dobro. Če smem samo dodati še nekaj, v zadnjem obdobju, vse kolikor spremljam, so pa ljudje precej začeli zlorabljati svoje dušne namene, zato da v bistvu živijo na energiji drugih. Ne? Ker to se v zadnjem obdobju precej dogaja. Zaradi tega je tudi toliko naravnih nesreč in podobnih stvari, zato ker Mati Zemlja želi, da se vrnemo nazaj k sebi, nazaj v svoje bistvo, nazaj v svoj tempelj. Ljudje pa se vedno trudimo biti nekomu drugemu. Všeč, ko pa dojameš, da ti to ni potrebno, potem dejansko začneš živeti. Wow. Andrej, ko sem sama potovala, sem imela včasih občutek, da me nek kraj kliče, da grem tja, kakor da bi neke dušne koščke zbrala ali pa dobila nazaj. Tudi sam si veliko
prepotoval, tudi nekaj časa živel v tujini. Kako sam to vidiš iz dušnega vidika? Te kraj zbere, ti zbereš kraj, kako vidiš to? Ne vem, kdo koga izbere. Jaz mislim, da enostavno, če nekako slediš svoji duši ali pa temu zapisu, se pač pojaviš v določenem kraju. Ne? In tam pač ali dobiš še nekaj del svoje energije nazaj, ali dobiš nekaj izkušnje ali kaj takega. Ne vem, to bi težko rekel. Ne? Jaz za sebe enostavno vseh teh, tam, kjer sem bil, je bilo to nujno potrebno za mene, da sem nekako duhovno zrastel v tisto, kar sem zdaj. Ne? Brez vsega tega potovanja, ki sem ga imel, recimo potovanje v Novo Zelandijo, Anglijo, Kitajska, Amerika, kjer sem bil, jaz sem vse posod nekako, jaz sem temu rekel, kot sestavljal nek puzzle, ne? Svojo to sestavljenko, katera me je potem prišla do enih tistih ključnih odločitev, ki sem jih zdaj naredil. Ne? Sem pa tudi enkrat imel z eno Američanko, ne vem, kako bi to v slovensko rekel, nekako iščeš delčke svoje duše, ampak nekako v duhovnem, energetskem tem. Ne? In to je neverjetno, ko vidiš, kje vse posod, že v tem življenju postiš dele svoje energije, kdo ti energijo ukrade, kje so recimo entitete, demoni, ki ti prav ukradejo, ki se ti prav nastavljajo, te strašijo. To je neverjetno, kaj se dogaja v zadju, v tem energetskem svetu, kako nas strašijo in nas od, bom rekel, hoče odtujiti od našega duševnega potencijala in naše poti. Preizkušnje so odvisno od tega, kako močan imamo notranji steber, verjetno, ne? Šele takrat, ko se ti odločiš, ampak res notranje odločiš, da boš sledil tistemu svojemu dušnemu zapisu, kar jaz tudi pri svojih strankah vidim, ko se odločijo, da bodo sledile svojemu dušnemu zapisu, imajo nešteto demonskih spoznanj. Wow. Ker demoni iz sosveta, to je svet, ki živi, ne vem, par let naprej in nam kaže naše življenje. Te demoni so postavljeni strani temnih sil, zato da nam onemogočijo, da bi mi prišli do tistega pristnega cilja. Okay. In ponavadi ljudje, ki se bojijo slediti sebi, ker nažalost se tudi taki najdejo, zanikajo to, da so prišli iz svetlobe, zato da grejo v svetlobo. In v bistvu, ker temne energije, se pravi temne entitete, temni svet ti vedno da hitre rešitve in pa takoj. Se pravi, če želiš ti določeno stvar v življenju rešiti, boš to rešila takoj, ker dobiš instant rešitev. Ko pa nekako delaš po dušnem zapisu, pa lahko to traja tudi leta. Uroš, odkot tebi informacije? So to knjige, je to... Odkot črpaš dejansko? Kaj je tvoj vir? To me je že mnogo kdo vprašal, ampak jaz bom rekel tak, v življenju nisem prebral, če sem vsega skupaj prebral eno knjigo. Okay. Kar se duhovnosti tiče, pišem pa jih. Zaradi tega, ker želim se te informacije, ki jih dajo oni, dati tistim, ki jih želijo slišati. In v bistvu, ravno v duhovnosti po Jezusu, to je ta stara duhovnost, v njej govorimo, da v bistvu takrat, ko izhajamo iz sebe, ugotovimo, da so knjige, kakršne koli, lahko samo mašilec, da mi spoznamo tisto pravo resnico najvišje ljubezni. Odlično. Odlično. Ja. Odkot pa ti črpaš informacije? Kaj pa tvoj vir? Ha? Se povežeš različno, gor? Različno. Jaz sem pač ogromno tudi dosti knjig sem prebral, veliko v meditacijah, nekatere stvari se ti samo tako kot neki približki, tako da različno. Rekel bom pa, da iz vseh življenjskih situacij se učim. Iz čist navadnih situacij, vsakodnevnih, nekaj, karkoli pač je, vse je učenje. Uroš, te mlade duše, stare duše, nove duše, kako je zdaj s tem? Če se lahko malo navežem na nas, ki smo tukaj v studiu, pa tudi tisti, ki delajo v zadju, pa jih ljudje danes ne vidijo, recimo. Če ne bi bili okoli tebe,
Če ne bi bile okoli tebe stare duše, ti dejansko ne bi mogla delovati. Ker ti si v bistvu duša bele svetnice, kar pa je v bistvu najstarejša zavez duše, kar je možno. Zato si lahko tudi zbrala dovolj poguma pa moči, da si rodila doma, da si v bistvu svojega otroka spravila na svet tako, kot si ga. Hvala za to informacijo. Vse ima svoj namen, vsak zakaj ima dejansko svoj, zato v tem smislu... Ampak zato smo mi. Okay. Vsak zakaj nam je lahko postavljen, ampak zato smo pa vedno mi. Ker mi se odločamo in mi postavljamo, ali bomo to dovolili v svojem življenju ali ne, ali bomo določene stvari premaknili za določeno obdobje, ne vem, ko me ljudje sprašujejo, da časovno napovem stvari. Ne? Jaz vedno pravim, da dušne, pristne napovedi ni. So samo dejstva, ki pa jih lahko človek sprejme danes v svoje življenje ali pa jutri. Od nas je odvisno, kdaj boš tisto, kar je tebi namenjeno sprejel, zato da boš lažje šel naprej. Wow. Andrej, imaš dva otroka, pa pravijo, da otroci nasploh se dostikrat spominjajo stvari ali pa imajo informacije ali pa jih vidijo, kanalizirajo iz drugih dimenzij in tako naprej. Kako boš sam odreagiral, če se ti bo karkoli takega začelo dogajati, recimo pri tvojem otroku? Ker ponavadi se ustrašimo, pa to zatremo, pa se potem ta kanal dejansko zapre. Kako boš sam odreagiral? Glede na to, da sta oba z ženo izjemno povezana in sta zagotovo... Mislim, duše, ki se bajo zbrale, so zagotovo nekaj posebnega. Ja, jaz bi tako rekel, ne, jaz mislim, ne da pričakujem, ampak nekako mislim, da te dve duše, ki so, da so izjemno bojevniške duše, ne? Kar se že zdaj kaže ta bojevniški duh, ta spirit. Ne? Kaj se bo res zgodilo z njima, kakšni njihov poslanstvo zihar, to je, da širimo pač ta projekt Nova Zemlja naprej, nek novi način življenja, bi rekel, z dušo. Ne? Bom pa rekel to, da bom pa bil zelo vesel, ko bo ene take stvari prihajale, moramo biti tudi pazljiv, da ne poskušamo vplivati na njih, da bi neke najne informacije delali njim, da bi pač s tem nekako popačili te njihove direktne informacije. Ne. Upam, da bo pač to prihajalo samo od sebe. Nekaj, doskrat sem že zdaj presenečen ali pa šokiran, ker že recimo kakšen od njih kakšno akcijo naredi ali pa kaj pove. Recimo, za sebe bi tako rekel, ne, če bi jaz imel neko pravo vodstvo, ko sem bil otrok, recimo, kaj sem 4-5 let star, bi to zadeva bila čisto drugačna. Ne. Pač takšna je moja pot bila, da sem rabil te izkušnje, ki sem jih dobil. Ne. Pak, v tem smislu, če bi mi nekdo znal razložiti vse te moje čutenje, recimo te energije, ker jaz sem čutil to matrico, jaz sem čutil te energije, ki so me napadali tako je vrši rekel, ne, te demoni in vse to. Oni te stalno hočejo preprečiti, da bi ti šel po te tvoje poti naprej. In jaz sem recimo zaznal zelo močne te energije. To je bila taka neverjetno močna energija, kot neka depresija, ki me je hotla zadušiti, ki me je hotla uničiti. In jaz sem iz tega potem bil in bojevnik in upornik, kar je privedlo tega, da sem zgrešil, ne, kar sem pač, ampak spet sem rabil to izkušnjo, da sem zgrešil, da sem prišel do tega, kar sem bil sedaj. Ne. Se pravi, vse, kar je, se nekako na pravo pot te vodi. Uroš, kakšne duše zelo na kratko se rojevajo zdaj v tem času, ker nekateri tudi pravijo, da astrološko gledano bodo te duše čez 30 let res tiste, ki bodo ustvarile neko novo zemljo. Novo zemljo, tako je. V tem obdobju se rojevajo prebojene duše. Zato je še toliko bolj pomembno, če so naši otroci recimo stari 2, 3, 4 leta, da starši ne vplivajo na njihovo energijo z njihovim delovanjem. Ne? Ker recimo od staršev je zelo veliko odvisno, ali si bodo otroci dovolili slediti sebi, svojim sanjem, ker recimo otrok kot duša v otroškem templju se vedno sam do 11. leta izraža in
sam do 11. leta gradi. Tisto, kar starši pridajo otroku, je lahko samo zgolj kot preizkušnja, za katero se pa tisti otrok, ki mu starši dovolijo slediti svojemu poslanstvu, tudi lahko samo odloči, ali je to prav za njega ali narobe. Hvala lepa obema za informacije, za iskrenost, za predanost in za vibracijo, ki smo jo skupaj ustvarjali. Hvala. Hvala.